Jaz da dan z tega avta še nisem videl na cesti in tudi pač ne vem, kva je, ampak Andraž mi je tu pripeljal, da pač raziščeva. Tudi jaz sem do danes mislil, da je Hyundai naredil še enega električnega malčka. Ampak temu sploh ni tako. Tukaj pod pokrovom se skriva litrski trivalnik, se pravi navaden klasičen motor in pa ima sicer tudi neke električne tehnologije, k temu pridemo malo kasnej, ampak v bistvu gre tukaj čist za navaden avto, ki zgleda pa res futuristično. Ampak tu še ni vse. Lih pri temu avtu velade ima vse tisto, kar ima je tudi veliki in tu bova kasnej tudi pokazala in povidela. Tale Bayon je v bistvu najmlajši član družine Hyundai in tudi najmanjši SUV pri Hyundaiu. Najprej se bomo ustavili kar na sprednjem delu tega novega Bayona. Tukaj zgoraj najdemo eno tako osko linijo, ki se razprostira čez celotno širino in je tukaj tik ob pokrovu motorja. Tukaj se skrivajo še LED dnevne luči in ta linija se v bistvu nadaljuje tudi pol kar direktno na stranska ogledala. Potem tukaj najdemo še polne LED luči, ki so v bistvu v eni obliki bumeranga, ki se nadaljuje praktično po celem avtomobilu in pa tudi tale ogromna maska za zajem zraka, pa seveda še tale dodatek spodaj, ki ga naredi mečken tazga terenskega. Je pa res, da je treba povedati tudi, da je tale Bayon odmaknen več kot 18 cm od tal, kar je pa tudi kar pri vrhu tega segmenta avtomobilov. Tudi tale zadnji del je tak precej neobičajen, pretlažna vrata delujejo tako malenkostno valovita, pa pol, kot je že Andraž omenil, pri sprednjem delu najdemo kar precej teh vzorcev bumeranga, tudi zadnje luči so v tej obliki, pa ko vidimo tam med lučmi je taka povezana linija, ki pač ni svetleč, ampak v bistvu služi kot odsevnik, spodaj vidimo tak plastičen grob odbijač, ki je pač odporn na praske in temu avto res prstoji. Všeč mi je, kak so pri Bayonu skril kamero, ki se nahaja v bistvu tukaj pod znakom, pa v bistvu vsi modeli imajo v bistvu tale sijaj črna barva pod steklom. Tudi na stranskem delu so mu dodelili ogromno enih linij, ki se razprostirajo čez celotno širino, pa seveda tudi tale ogledala so zelo posebne oblike in praktično ne povzročajo nobenega hrupa tudi pri višjih hitrostih, pa seveda obvezno za tale SUV tudi plastične obrobe po celi dolžini, pa zgorej kontrastne črne sani, pa tudi platišča, tale so 17 palčna in predstavljajo kar vrh ponudbe in tudi tukaj lahko vidimo oblike bumerangov, ki se razprostirajo čez celotno zunanjost, pa tudi v notranjosti jih najdemo. Sama notranjost nam je v bistvu želih malo domačo, zaradi tega, ker so jo spoznala že v Hyundai modelu i20. V oči najprej padejo vsi ti zasloni, se pravi digitalni voznikov zaslon, pol je tale multimedijski zaslon in v bistvu ti dva zaslona sta iste velikosti. Tukaj imaš v bistvu navigacijo, pač tukaj nam naklado, zaradi tega, ker je v bistvu že nekaj standardnega. Res je dober sistem, odziv in pa precej pregleden. Pa če rima lih malo na same detalje armaturne plošče, vidimo tale letvice, ko v bistvu povezuje desen zračnik pa sredinski, optično tako malo pošir avto. Pol malo nižji imamo v bistvu nastavitev oziroma gumbe za pravljene klimatske naprave in še malo nižji tukaj premenjalnik, imamo gumb za gretje sedežev, vozne profile, parkirno kamero, senzorje. Če rima lih malo globje v tale skriti kotiček, imamo tukaj brezžično oziroma brezstično polnjenje pametnih telefonov, ki ima tako protizdrsno podlaho, dva USB priključka pa še 12V priključk. Na levi strani najdemo še par gumbov, se pravi za gretje volana, izklop start-stop sistema, izklop ESP-ja pa še za nastavitev tlaka v pneumatikah. Pa sprva, ker sem jaz videl, da ima je pri Hyundaiu tale štirkrak volan oziroma, da se s tem začel, mi je bilo tako malo čudno, zdaj sem se pa že kar navadil in tudi temu avto res dobro pristoji. Tukaj imamo še v bistvu gumb za lane assist, se pravi, da ti če rišče šrto, da ti tu jav, pa ti popravi volan, tako da tale avto res tehnološko ful napreden. Tudi na zadnjem delu niso prav nič skoparili s prostorom, tukaj za kolena ga je res ogromno, pa tudi noge lahko komod porinemo spodaj pod sedež. Tukaj zgoraj nad glavo pa mogoče za tiste, ki smo malo više rasti, včasih rata kakšen problem na daljših vožnjah, ampak jaz mislim, da se da potrpeti. Tukaj imamo tudi na sredini USB priklop za polnjenje telefona, pa eno majhno odlagališče. Odlagališča so tudi tukaj v vratih, pa še ena stvar ogrevana zadnja sedeža, kar je pa v bistvu kar en tak fajn bombonček pri tem avtu. Tudi pri prtljažniku Hyundai ni skoparil. Tukaj pri stran... 411 litrov je tukaj pri stran. Tudi pri prtljažniku pri Hyundaiu niso skoparili. 411 litrov prostornine imamo tukaj, kljub temu, da je tukaj shranjen še nizkotonc, ker ima avto res dobro ozvočenje, pa tukaj pri stran imamo še nekaj prostora. Je pa tudi spoden del premičen, se pravi ima dvojno dno, tako da se tale stopnička lahko dvigne gor in je ravna z nakladalnim robom.
No, pa smo spet pri koncu. Jaz moram reči, da je tale Bayon res presenetil. Kljub temu, da ima bolj posebnega videza, ima ogromno enih uporabnih funkcij in pa ogromno ene dodatne opreme, tako da se pri nakupu res lahko zmišljujete. Pa glede na to, da je to čist nov model pri Hyundai, plus abstraktni videz, bo porabil precej pogledov. To je to za danes, pa se vidimo v naslednjem vlogu.